Novi Sloveniji krščanskih demokratih skupaj s številnimi slovenskimi kmeti opozarjamo na področje kmetijstva v Sloveniji, da je to področje prenormirano. Številne birokratske zahteve onemogočajo in blokirajo razvoj dopolnilnih dejavnosti na kmetijih. Številni kmetje razočarani opuščajo svoje tudi dolgoletne dopolnilne dejavnosti. Kmetje so jezni, ker ministrstvo tako pogosto spreminja svoje uredbe. Kmetje in uradniki se še na prejšnje niso dobro navadili, že je sprejeta nova, kar povzroča zmedo tako pri svetovalcih kot pri kmetih. Lahko tukaj omenim tudi novo spremembo uredbe o dopolnilnih dejavnostih. Za mnoge kmete je bila preusmeritev v dopolnilne dejavnosti skoraj nuja, oziroma edina možnost, da kmetija obstane, da se na tej kmetiji preživi. Saj že predelava mleka v kislo mleko ali jogurt po naši zakonodaji zahteva registracijo dopolnilne dejavnosti, v sosednji Avstriji pa je to še vedno osnovna kmetijska dejavnost. S takimi ukrepi, s tako zaostritev na področju dopolnilnih dejavnosti pada konkurenčnost slovenskemu kmetijstvu in slovenskemu kmetu. Kmete, predvsem tiste z registrirano dopolnilno dejavnostjo, je poleg vsega še dodatno prizadela uvedba davčnih blagajn. Uvedba davčnih blagajn bo prinesla veliko težav, predvsem na manjših in srednje velikih družinskih kmetijah, na katerih se tudi več članov družine preživlja samo s kmetijstvom in je kmetijstvo nekakšen socialni korektiv. V kmetijstvu so davčne blagajne zelo prizadele ravno tiste, ki se jih naj bi najbolj ščitilo. To so majhne in srednje velike kmetije, saj so se razbile dolgoletno delo povezovanja in združevanja kmetov preko društev in vzele dodaten dohodek ponovno manjšim kmetijam preko dopolnilnih dejavnosti. Z uvedbo davčnih blagajn se bodo številne pridelovalce zelenjave prisililo v to, da bodo opustili svoje trženje izdelkov zelenjave, s tem pa bodo spet zmanjšali svoje težko prigarane dohodke in ponovno povečal socialno uboštvo na slovenskih kmetijah. Davčne blagajne prinašajo veliko težav tudi številnim društvom, ki na podeželju povezujejo številne različne skupine, od kmečkih žena, pridelovalcev zelenjave pa do različnih panožnih društev, ki se ne ukvarjajo s pridobitveno dejavnostjo. Davčne blagajne se tudi v praksi bodo pokazale kot popolnoma neprimerne. Kmetje najbolj izpostavljajo nepraktičnost uporabe davčnih blagajn na tržnicah. Tukaj lahko omenim v zadnjem mesecu, ko so bile nizke temperature, enostavno na tržnicah niso mogli izdajati računov zaradi prevelikega mraza in blagajne niso delale, s tem je bil njim kar nekaj 14 dni izpadek njihovega prihodka. Predvsem to je problematično za tiste, kjer so zneski prodaje manjši. Zmedo povzročajo zaradi različnih predpisov za pridelke iz osnovne dejavnosti ter ostale in posledično velik upad prometa. Tukaj bi še enkrat rada poudarila, da bi bilo potrebno se zgledovati pri dopolnilnih dejavnostih, kar hkrati potegne zraven tudi davčne blagajne po vzoru avstrijske zakonodaje, kjer je med osnovne pridelke vključeno, oni rečejo praizdelki, kar veliko in večje število izdelkov, ki jih lahko kmetje tržijo iz naslova osnovne dejavnosti. Tukaj bi omenila mogoče, da je to lahko tudi sir, da je to lahko tudi suho sadje, da je tukaj žganje, kar pa naša zakonodaja za dopolnilne dejavnosti tega ne omogoča. Dejstvo je, da se vlada ne zaveda, da je z uvedbo davčnih blagajn neposredno prizadela predvsem kmete, ki ohranjajo tradicionalne izdelke in domače obrti. Takšna izguba je po naši oceni nepopravljiva. Področje davkov oziroma trošarin je preobremenjujoče za kmetije, predvsem turistične, ki imajo registrirano dopolnilno dejavnost žganje kuhe in priprave likerjev. V smeri razbremenitve plačila trošarin gre sicer vladni predlog novele zakona o trošarinah, ki je bil že v javni razpravi, vendar pa vse do danes še ni vložen.
Kmetje zahtevajo čimprejšnjo uvedbo pavšalne obdavčitve kmetij po zgledu Avstrije, kot sem že omenila. V pavšalno obdavčitev naj se vključi vsa pridelava in dopolnilna dejavnost, ki pa jo lahko omejite do neke denarne mere ali do velikosti kmetije. Tukaj so odprte številne možnosti, kako omejiti oziroma kako do kakšne meje spustiti tudi enostavno delo in prodajo osnovnih pridelkov na kmetiji. Krščanski demokrati s sklicem seje pozivamo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter tudi Ministrstvo za finance, naj v najkrajšem času se dogovorita o primerni davčni razbremenitvi slovenskih kmetov ter pričneta s postopki za ukinitev davčnih blagajn. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano naj v polni meri upošteva pripombe kmetov in reprezentativnih kmetijskih organizacij na uveljavljeno uredbo o dopolnilnih dejavnostih na kmetiji ter jo ustrezno spremeni. Za konec bi želela še v nekaj stavkih povedati tudi svoje stališče Nove Slovenije in seveda tudi slovenskih kmetov. Minister magister Dejan Židan skrbi samo za velika kmetijska podjetja, manjka pa mu občutka za manjše in srednje velike družinske kmetije, kjer je način pridelave in prodaje povsem drugačen. Kmetje so ministra s protestnim pismom že pozvali k odstopu. Če se v roku enega meseca zakonodaja ne bo začela ustrezno spreminjati za vse kmetijske panoge. Potrebujemo zakonodajo, ki je življenjska, ki upošteva prakso in je ne bodo delali le uradniki iz pisarn. Zakonodaja mora biti po meri ljudi, po meri kmetov ter primerljiva, na primer z enostavno avstrijsko zakonodajo. Tukaj imamo predvsem v vidiku ureditev dopolnilnih dejavnosti in trženja izdelkov na kmetijah. In še za konec, po naših informacijah, ki smo jih pridobili, imajo na ministrstvu že pripravljen predlog zakona o katastrskem dohodku. Ta naj bi bil višji na področju sadjarstva, vinogradništva in gozdarstva. In lahko rečem, da kot kaže, bo to še zadnji žebelj v krsto slovenskega kmetijstva.